ste vi namenili, to je očitno znak da želite kratek govor. Pošto je ovo kampanje, že kar dolga, veliko govorimo, in vse bolj se mi zdi, da je morda bolje, da več časa namenimo pesmi in delo, kot pa govorjenje. Pesmi do volitev, delo pa po volitvah. In tisto, kar je razlika, kar je ključna razlika med Slovensko demokratsko stranko in našo politično konkurenco, je ravno ta pogled. Vsi ostali so bolj usmerjeni v to kampanjo in v volilni dan, naš pogled pa se obrača naprej. Ni toliko pomembno, kaj bo zdaj, pomembno je, kaj bo potem, po 4. decembru. V tistem času ležijo pravi izzivi za Slovenijo. Te volitve, ki so pred nami, bodo najpomembnejše volitve od leta 1990 naprej, bodo samosvojitve. In mandat, ki je pred nami, bo verjetno ali pa skoraj zagotovo najzahtevnejši za Slovenijo od naše osamosvojitve. Mi se tega zavedamo in mislim, da se tega zaveda tudi večina Slovenk in Slovencev, državljank in državljanov. Kamorkoli pridemo v tem predvolilnem času, srečamo to razumevanje, srečamo neko zrelost v slovenskem prostoru, zavedanje, da pač tako, kot je šlo naprej ali nazaj zadnje 3 leta, ne bo šlo več in da je treba veliko stvari korenito spremeniti. In tukaj se zdaj pojavi vprašanje, kako. Ponujajo se različne rešitve, tudi tako imenovani novi obrazi. Čez noč so nastale neke nove liste ali stranke, niti toliko časa niso imeli, da bi si poiskali spodobno ime, zato se imenujejo kar po svojih predsednikih. To je precej redka stvar v demokratičnem svetu, ni pa to ključni problem. Ključni problem je, da mnogi niso niti napisali svojega programa, ampak so jim to naredile PR-ovske agencije. In nastaja težava v tem predvolilnem času, ko prihaja do soočenj teh programov in pogledov za naprej, ko nekateri iz dneva v dan pozabljajo, kaj v tem programu sploh piše in enkrat zagovarja eno, drugič zagovarja drugo. In namesto, da bi bil ta čas tudi čas nekega produktivnega usklajevanja, za mnoge to čas, ko se še iščejo in tavajo. Slovenska demokratska stranka ni od včeraj. Ima svojo tradicijo, svojo zgodovino, svoje spone, tudi padce. Iz obojih smo se veliko naučili. Imamo trdne temelje. In za ta čas, ki je pred nami, imamo tudi 3 ključne prednosti pred našo politično konkurenco. Prva velika prednost je v naših izkušnjah, tako pri vodenju Slovenije, kot tudi pri reševanju drugih iz časov, problemov drugih iz časov, ko je Slovenija vodila Evropsko unijo. Nabrali smo veliko znanja, vemo, kako se rešijo številni problemi, s katerimi so se srečali drugi, mi pa morda še ne. In imamo mednarodno podporo na tej poti in obljubljeno pomoč sodelovanja, ko bo šlo za reševanje naših težav. Druga velika prednost so naši kandidati in naše ekipe, ki jih ponujemo volivkam in volivcem po 8 volilnih enotah na teh volitvah. Ponudili smo najboljše. Slovenska demokratska stranka je tudi edina stranka, pri kateri vsi naši evropski poslanci kandidirajo na teh volitvah, so pripravljeni pustiti funkcijo v Evropskem parlamentu, ki so bolj cenjene in dela doma, zato ker vedo, da jih Slovenija potrebuje. Tako Milan kot ostali 2 kandidatki s 1. decembrom dobi Slovenska demokratska stranka v Evropskem parlamentu. 3 poslance bo daleč najmočnejše zastopstvo, to iz Slovenije. Ampak prav vsi kandidirajo tudi za slovenski parlament, za razliko od vseh drugih, ki tega tveganja niso sprejeli.
ponavljam zato, da bi ilustriral dejstvo, da smo dejansko v Slovenski demokratski stranki, ko gre za kadrovsko ponudbo, pripravljeni ponuditi najboljše dobre rešitve. In samo iz kolegic in kolegov, ki stojijo tukaj za nami in ki kandidirajo v tej sedmi volilni enoti, bi lahko sestavili praktično celotno slovensko vlado, bistveno boljšo od sedanje. Njihove predstavitve, ste verjetno sami dejali, to je to. To so ljudje, ki jih Slovenija potrebuje, to so tudi kandidatke in kandidati, ki jih Maribor ali pa mariborsko volilno področje potrebuje v naslednjem parlamentu, v naslednji slovenski vladi ali na odgovornih mestih, ko se bodo reševale resne težave, ki so pred nami. Tretja prednost, ki ima Slovenska demokratska stranka, pa je v našem vedenju. Mi vemo, kaj nas čaka in vemo, kako na te izzive odgovoriti. Program 10+100, ki ga predstavljamo v tej kampanji za naslednji mandat, ki je nastal čez noč, niso ga napisali drugi. To je plod trdega dela zadnjih 3 let. Slovenska demokratska stranka ni spala v opoziciji. Mi smo skušali pomagati reševati te težave tudi iz opozicijskih klopi. V 3 letih smo predlagali preko 200 protikriznih ukrepov v proceduro v državnem zboru. Žal jih je bilo večino arogantno zavrnjenih. Nekateri od teh so zdaj del našega programa za prihodnost. So stvari, ki jih bomo morali narediti. Prej bi jih bolje bi bilo. Zdaj bo cena večja, ampak jih bomo morali narediti. To so glavni ukrepi za prvih 100 dni, teh 10 ukrepov, s katerimi bomo skušali sanirati in stabilizirati stanje v Sloveniji. In potem imamo 100 ukrepov, ki so namenjeni temu, da Slovenijo skupaj poženemo v tek in da ujamemo razvojni zagon, kakršnega je imela Slovenija pred 3 leti in na nek način tudi ves prejšnji čas od osamosvojitve naprej. Vse od leta 1991 do leta 2008 je Slovenija rasla. Se je Slovenija razvijala hitreje, kot pa se je razvijala Evropska unija. Lovili smo ta razvojni zaostanek. Prišli smo iz 45% na začetku na 91% evropskega povprečja. Vendar se je potem ustavilo. Zadnje 3 leta smo šli navzdol. Danes smo verjetno nekaj na 85% in to padanje je najprej potrebno zaustaviti. Ne bo lahko, mi ne obljubljamo, da bo naslednje leto takoj čez noč vse bolje. Ne, to bi bilo neresno, to bi bilo norčevanje zdrave pameti volivcev. Zelo se bomo morali potruditi, vsi bomo morali sodelovati za to, da ne bo slabše, da bomo ohranili ta standard, ki ga imamo, čeprav je za mnoge zelo nizek. Vendar, čez noč te rešitve ne bodo delovane. Jih je pa treba sprejeti takoj. In potem bodo rezultati. Računamo, da bo po 1 letu tega obdobja, ko bomo stanje stabilizirali in začeli obračati, Slovenija lahko ponovno zajela sapo. In takrat, ko boste videli na poročilih, da se je brezposobnost zmanjšala, da ima v Sloveniji več ljudi delo kot prejšnje leto, takrat vedite, da se je začelo okrevati. Rešitev je v novih delovnih mestih. Ni rešitev v novem zadolževanju, ni rešitve v povečanju davkov, lahko jih dvignete tako, da bodo davki še enkrat večji, samo če bo tistega, od česar pobirate davke, vedno manj, bodo tudi prihodki v proračunu vedno manjši. Enako velja, ko se govori o tako imenovani pokojninski reformi. Vi lahko dvigujete starostno mejo za upokojitev do 80. leta. Nič ne bo pomagalo to pokojninski blagajni,
če ne bo novih ljudi, ki bodo zaposleni in ki bodo plačevali to blagajno. Tudi za pokojninsko reformo ni toliko ključno, da je bomo šli ali pa boste šli v pokoj. Bistveno bolj ključno je, da bo več ljudi zaposleni, da bo več ljudi imelo delo, da bo več ljudi polnilo to pokojninsko blagajno. Prejšnja vlada, oziroma vlada, ki zdaj odhaja, je delala velikansko napako na tej točki. Upokojence je razglasila za krivce za krizo, za proračunski strošek. Pokojnine niso proračunski strošek. Pokojnina je, oziroma bi morala biti, pošteno plačilo za pošteno minulo delo. Če se pokojnine usklajujejo s plačami, to je popolnoma normalno. Če seveda to zmoremo, to je popolnoma normalno, zato ker to ni strošek, ampak je to plačilo za minulo delo. Vsak, ki se je zaslužil pokojnino, je za to plačeval desetletje. In če kaj problem je to, da ima večina slovenskih upokojencev danes 500 evrov pokojnine. To je problem, ne? Prenizke so te pokojnine. Ni problem, da bi bile previsoke ali pa bi to prevelik strošek. Ampak stanje se bo izboljšalo samo, ne, če bomo gospodarstvo ustvarili pogoje za to, da bo lahko več investiralo, da se bodo odpirala nova delovna mesta in da bo več ljudi zaposlenih in bo plačevalo v pokojninsko blagajno in v zdravstveno blagajno in seveda tudi dajatve. Več bo zaposlenih, več ljudi bo plačevalo te dajatve, manjše bodo lahko te dajatve, ko gre za številko na posameznika in tudi vse skupne blagajne bodo polne. Zakaj leta 2008 ni bilo teh problemov? Zato, ker je bilo 60 tisoč ljudi več zaposlenih in ker je takrat Slovenija izdala še 100 tisoč delovnih dovoljenj za tujce. 160 tisoč ljudi več je v Sloveniji imelo delo, je ustvarilo novo delovno vrednost. Potem pa je šlo vse navzdol. Namesto, da bi teh 8 milijard, za katere so nas zadolžili, vsaj polovico vložili v infrastrukturo, v izgradnjo tretje razvojne osi, v projekte, ki smo jih načrtovali že v našem mandatu, se je vse to pojedlo in je šlo iz rok v usta. In ker nismo nič sejali, danes nič ne žanjamo. In bo treba varčevati za to, da bomo dobili seme, ki bomo posejali, čakati še kakšno leto na rezultate. Vendar to zmoremo. To najbolj v Mariboru najbolj veste. Danes je državni praznik, Maestrov dan. Pogum Mariborčanov, na katerega ni nihče računal, mestne oblasti so takrat po koncu Prve svetovne vojne razglasile priključitev Maribor, Avstriji, misleš, da tako, da bodo ljudje to kar sprejeli, ne? Da so ovce, ki gredo za takšnimi ukazi, ampak Maribor se je uprl, majster se je uprl. In tudi po njegovi zaslugi je danes Slovenija vsaj tolikšna, kolikršna je. In ta zgodovina se je ponovila tudi v času slovenske osamosvojitve. Tudi leta 1991 so v Beogradu računali, da lahko v Mariboru pravzaprav dosežejo največ. Ne? Rekli so, to je najbolj jugoslovansko mesto v Sloveniji. Zato so šli v tisto provokacijo v Pekrah, maja 1991. Ampak se je zgodilo enako kot v majstrovem času. Ne? Maribor se je uprl. Maribor je dokazal, da je pravzaprav najbolj slovensko mesto v Sloveniji. Če je bil ta pogum takrat, potem je verjetno tudi še danes. Ne? Če smo bili še pred 3 leti uspešni, potem ni nobenih razlogov, da tudi naslednje leto ne bi bil uspešni. Smo isti ljudje, imamo iste ali pa še boljše potencijale. Tudi zunanje okolje
nam ni nič manj naklonjeno kot Avstriji, recimo, ki gre bistveno bolje skozi te čase, ali kakšni drugi državi, ki je tudi bistveno boljše, recimo Poljski, ki sploh ni imela recesije. Samo te potencijale moramo izkoristiti, moramo znati sodelovati in moramo vedeti, ne, kje je naša moč. Naša moč je ravno v ljudeh, v nas, ne v nekih institucijah, birokraciji in v čakanju, da bodo drugi rešili naše probleme. In Slovenci smo poleg tega, da smo sposobni tudi solidarni. Vendar zahtevamo, da je ta solidarnost pravična, da se pomaga tistim, ki so pomoči dejansko potrebni, da se teh transferov ne izkorišča. In enako velja tudi, ko bo šlo za zategovanje pasu drugo leto. Danes smo začeli ravno tukaj v Mariboru socialni dialog s predstavniki sindikatov. Bilo je skoraj 20 predstavnikov reprezentativnih sindikatov v tem dialogu. Nič ni nemogoče. Veliko stvari se je možno dogovoriti in Slovenija potrebuje za prihodnost en velik socialni sporazum in medgeneracijski dogovor. Vsi smo povezani med sabo. Nima smisla delati eno reformo za eno generacijo proti drugi. Nikamor ne bomo prišli na ta način. Vsi moramo prispevati tisto, kar lahko. Torej, Slovenska demokratska stranka ima program za prihodnost. Vemo, kaj je treba narediti v prvih 10 dneh. Vemo, kaj je treba narediti v prvih 100 dneh. Vemo, kaj je treba narediti v 4 letih. Ne, sam pogoj za to, da to naredimo, obstaja in to je dovolj veliko zaupanje v ljudstvu. Mi ne potrebujemo. Mi na teh volitvah, ki ne bodo volitve kot vsake druge, ne potrebujemo samo zmage. Mi potrebujemo tako veliko podporo, da bo možno se staviti koalicijo Razuma, trdno vlado, z veliko večino, ki bo ukrepe, ki so nujni, lahko izpeljala takoj, ki bo imela zadostno avtoriteto, da izpogaja ta socialni sporazum, ki bo lahko s to avtoriteto povezala tako socialne partnere kot različne generacije in Slovenijo ponovno popeljala naprej. Še kakšni 10 dni imamo, da povečamo to podporo in vseh nas je, da to naredimo. Jaz sem prepričan, da bomo to storili. 4. decembra, torej gremo na zmago. Slovenski demokratski stranki bo uspelo, Sloveniji bo uspelo.